RCM je podjetje z več kot 20-letno družinsko tradicijo. Nudijo celovite logistične rešitve, specializirani pa so na področju carinskega posredovanja, ki ga upravljajo 24 ur na dan na vseh ključnih mejnih prehodih s Hrvaško. Njihove poslovne enote so prisotne na mejnem prehodu Gruškovje in Obrežje ter v Kopru v neposredni bližini Luke Koper. Zaradi pomembne strateške lege slednje si želijo del prihodka povečevati tudi s povezovanjem kopenskega, pomorskega in letalskega prometa. Je veliko podjetje, po eni strani, po drugi strani pa še vedno toliko majhno, da smo izredno hitri in prilagodljivi kljub turbulentnim tržnim razmeram. Na takratni vstop Slovenije v Evropsko unijo se je podjetje že predhodno pripravilo z selitvijo ene izmed poslovnih enot na južno mejo in kar je po vsej verjetnosti takrat tudi omogočilo samo preživetje podjetja, prav tako pa je v bistvu podjetje zagotovilo tudi lasten vozni park, razširilo svojo dejavnost. V bistvu imamo dosti potencialnih novih kupcev pri naši sosedi na Hrvaškem, kjer v bistvu v tem trenutku aktivno tržimo svoje storitve ter pridobivamo nove poslovne partnerje in sklepamo pogodbe. V podjetju nam definitivno ogromno pomenijo rezultati projekta Zlata nit, ki nas že več let zapored uvrščajo med 101. Najboljšega zaposlovalca v Sloveniji. Pripadnost podjetju spodbujamo tudi na način, da del prihodkov namenjamo neformalnim druženjem zaposlenih. Kot sem že omenila, smo locirani na različnih lokacijah in nam je izrednega pomena, da se zaposleni med seboj poznajo. Reševanje vsakodnevnih težav razmišljamo v smeri, da so težave zato, da jih rešujemo. Če pa nekoliko karikiram in pa povzamem besede mojega predhodnika in pa solastnika v podjetju, gospoda Sušnika, pa kot on pravi, da se dobena juha ne poje tako vroča, kot se skuha.